Drage gledalke in gledalci, dober dan vam želim. Na območjih, ki jih je letos najbolj prizadela suša, imajo živinorejci velike težave z zagotovitvijo zadostnih količin krme. Preverili smo, kako nastalo situacijo premagujejo v Podravju. V severovzhodni Sloveniji so živinorejci imeli izpad enega ali dveh odkosov na travnih površinah. Pridelek koruze se je na najbolj prizadetih površinah prepolovil, pa tudi kakovost zrnja je precej slabša. Praktično na osušenih njivah je bilo, zdaj, kar že vidimo, po 2 tone zrnja na hektar ali pa še kaj manj. Ne. Govedorejske kmetije bi sedaj morale nadoknaditi voluminozno krmo z sanacijo travne ruše na travnikih in pa setev teh posevkov na njivske površine, da bi v spomladanskem času zgodaj imeli tudi pridelek voluminozne krme, ki jo bo manjkalo na kmetiji. Tako da, seveda, ali so to travno-deteljne mešanice, trave, italijanska ljulka recimo je še zdaj aktualna, ali pa mešanice za njivske površine. Dočim pri prašičerejcih je večja težava, tu si ne moramo z voluminozno krmo dosti pomagati, ampak bo potreben nakup izpadlega pridelka. Tako da trenutne cene koruze so take, da je mogoče smiselno tudi sedaj kupiti od tistih, ki prodajajo svežo koruzo iz njive in se zagotoviti krmno bazo. To, kar se da sedaj storiti, je predvsem na tistih njivah, ki so za posejati, da bo pridelek spomladi. Seveda, živinorejske kmetije imajo tudi mogoče to prednost, da lahko tudi posevke ječmena, tritikala spomladi zgodaj tudi potem posilirajo, tako da dobijo tudi iz tega lahko pridelek voluminozne krme. Prašičerejci so seveda vezani bolj na končen pridelek zrnje, tako pri žitih kot pri koruzi. Mi smo posejali žita na skupno 70 hektarjih, posejali smo ječmen, pšenico, koruzo in pa nekaj oljne ogrščice. Cela leta nam predstavlja veliki problem te naše podnebne spremembe. Spomladi nas je prizadele, so poplave in pa mokra zemlja, ker imamo slučajno, nam je kolobar naneso, da imamo v dolini ob reki Dravini posejano vse ječmen in tam nam je pač vzelo del pridelka tisto spomladansko neugodno vreme. Iz druge strani pa nam natana lahka prodnatna tlah, ki so pa tu v Dražencih in bližnji okolici, pa smo, nam je kolobar naneso, da imamo tukaj koruzo in ta koruza je pa zaradi močne vročine in suše tudi bila zelo prizadeta. Koliko bo manjši pridelek? Mi smo žele v 2 dni in smo vsak gerk, ki je točno zmerjen, smo tudi stehtali in je tudi od 1 tono do 3 tone je pridelka, tako da je tu 80-90% manjši pridelek, kot bi mogel biti. Kaj pa kakovost je tudi verjetno nekoliko slabša? Ja, problem je tudi v kakovosti, to pa je vsem problem za plemenske živali, ker ko takšno koruzo, na kateri so, je okužena, so pač te fuzarioze in te posledično povzročijo toksine in ti toksini so stropeni za posebej močno vplivajo na plodnost živali. Ne? Tako da bomo prizadeti tu še enkrat. Kako boste reševali situacijo? Ja, mi bomo v vsakem primeru kupili 200 ton sveže koruze, prizadevali se bomo, da bomo kupili zdravo koruzo iz tistih pol, kjer jih suša ni prizadela in mislim, da koruze dovolj, pa še sreča je druga na naši strani, če ni bilo sreče tu, da nimamo dost koruze, pa da je vsaj bolj po ceni, da je letos nižja cena. V strnične posevke nismo nič dosejavali za letošnjo leto in tudi drugo leto, ker je to kolobar, pa na vzkrižno skladnost, pa vsi ti ukrepi ne dovoljujejo. Ne? Jaz se ukvarjam za proizvodnjo mleka,
Na dan imam tam okoli 700-600 do 700 litrov mleka, imam okoli 50 krav. Poprečna mlečnost v hlevu je okoli 6000, bilo je že več, ampak sem malo zmanjšal proizvodnjo zaradi, ker so krave zelo zahtevne in zdaj imam dosti manj problemov in sem tako nekako bolj zadovoljen. Krmo pridelate vse sami? Večino pridelam vse sam, krmo, razen v sušnih obdobjih, tako je to letošnje leto, bo malo problem, bo verjetno treba nekaj dokupiti. Sicer dokupujem samo koncentrat pa vitamine. Travnike je kar precej, trajne travnike posebej. Prvi odkos je bil v redu, potem pa zdaj še čakamo na en odkos. Bil sicer en čestilni rez v mes, ampak ni bilo neke trave. Vedno ste pridelovali tudi koruzo za koruzno silažo, kako pa je s tem? Ja, imam 16 hektarov koruze, od tega imam 10 hektarov na pehčeni tleh, kjer skoraj ni zrna. Torej bo treba neke koruze dokupiti. Sve, borimo se, da bomo preživeli, da bomo obdržali to čredo. Brez dokupa pa ne bo šlo letošnje leto. Kot vidimo, v takih ekstremnih vročinah rastlina, posebej koruza, propade na pehčenih tleh, pa sem lani posejal lucerno. In sem kar zadovoljen. Imel sem 3 odkose, 2 zelo dobra. En je tudi bil malo slabši, ker je tista vročina pač onemogočila rast. In zdaj še bo en odkos, če bo lepa jesen, tako da bomo še neke stvari lahko nadoknadili. Ko zgleda, ima zelo globoko korenine in se hitro pomore. Zdaj ta dežko je bilo tako vse zeleno. Tako da bom tu prakticiral mogoče res samo lucerno. S tem, da bo sicer pridelek je manjši kot pri koruzi, ampak vse nekaj bo, ne. In potem jo boste posilirali? Ja, nekaj, kakšno odvisno od vremenskih razmer, ne. Lahko se tudi posuši, ne, kar je zelo dobro tudi za krave, ali pa siliram. Tako da vi ste pravzaprav ugotovili, da se bo potrebno prilagajati tem vremenskim spremembam. Ja, vsekakor tu na Dravskem polju, na pehčenih tleh, se bo treba pač naravi prilagoditi. Tu ne moremo. Sicer nekaj se menimo, da bo zdaj namakalni sistemi, da bo arondacija, ampak to bi bilo dobro. Potem bi lahko tudi koruzo predelovali, če bi jo namakali, recimo. Brez namakalnih sistemov pa tu skoraj ne mogoče več predelovati poljščine. V času našega obiska so kmetje prejemali odločbe o višini izplačil za nastalo škodo po suši v lanskem letu. Letošnji procent poškodovanosti rastlin je večji kot lansko leto. Res je, da zdaj kmetije so dobile odločbe in pa nakazila, nekateri že tudi sredstvo za ocenjeno škodo za lansko leto. Tu je kar precej nezadovoljstva, ker ta ocena in pa izplačilo je vezana na kvoto denarja, ki je država namenila temu ukrepu. Spodnji prag je bil 239 evrov in tista kmetija, ki ni dosegla tega praga, tudi glede na ocenjeno škodo, potem tudi ne dobi izplačil. To so precej male kmetije in tam, kjer prevladuje travniške površine, kjer je seveda tudi ovrednotenje nižje. Za leto 2013 se je začel popis škode. Kmetije se morajo obrniti na občine, kjer poteka popis, izpolni se ta popisni obrazec občinske službe, pa komisija za oceno škode po suši na vsaki lokalni skupnosti pa bo potem morala poskrbeti za to, da bo to vnešeno v sistem AJDA in potem preko Republiške uprave za zaščito in reševanje se bo zbrala celotna ocena škode. Seveda, nakoliko se je na regijskem nivoju ocenilo, kje je večja prizadetost kot v primeru Podravja, govorimo, da ravninski del, kjer so prodna ta tla, je seveda večja škoda na njivah kot v Slovenskih goricah in pa v območju, kjer je debelejša plast zemlje. Tako. Prvenstveno mislim, da bi morala država reševati živinorejske kmetije, da bi ohranili stalež, kajti če prodamo plemenske živali, potem gotovo taka kmetija težko dobi nazaj ta stalež. Pri odločitvah o tem, komu in v kakšni meri pomagati, ne bi smeli pozabiti na manjše kmetije in tiste, ki obdelujejo zemljo na območjih z omejenimi dejavniki.
kljub temu, da morda ne pridelajo tako velikih količin hrane, imajo izredno pomembno vlogo pri čiščenju okolja in ohranjanju kulturne krajine. Slovenski govedorejci so pretekli teden na Ptuju organizirali 30. kongres Evropske zveze goveda lisaste pasme. Kongresa se je udeležilo več kot 150 rejcev in strokovnjakov iz Evrope, pa tudi iz Združenih držav Amerike, Kanade in Nove Zelandije. Lisasta pasma goveda je najbolj razširjena pasma goveda pri nas. Izvira iz Švice, zato je reja konkurenčna tudi na hribovitih območjih. Najdaljšo tradicijo in izkušnje pri reji tega goveda, ki je sicer po številu na četrtem mestu med pasmami goveda v Evropi, pa imajo v Švici, Nemčiji in Avstriji. Die Fleckviehzucht in Österreich hat eine sehr große Bedeutung. Wir haben einen Rasseanteil von über 70% der Rinder in Österreich sind Fleckviehtiere. In beiden Nutzungsrichtungen, sowohl in der Doppelnutzung als auch in der Fleischnutzung. Und dadurch hat es eine sehr große wirtschaftliche Bedeutung für unsere Betriebe. Zum einen für die Landwirtschaft, zum anderen natürlich auch für den Fremdenverkehr, weil wir ja durch die Rinderzucht die unsere Landschaft so schön gestalten können und letztendlich es vor allem die Rinder sind, die die Grünlandflächen pflegen. Prav v Avstriji so v zadnjih letih zelo napredovali pri izboljšanju zdravja in dobrega počutja živali. To znanje in izkušnje želijo rejci prenesti na druge države. Prenos novih znanj je tudi glavni cilj Evropske zveze rejcev. The goal of all the farmers is to have a trouble-free cows, healthy cows, without any complication, without problems, without to need to invite the veterinarians to the farm. This is the one point of view. And the second point we should keep in mind and bring this message to our consumers in the European Union, healthy animals produce healthy products. So that's very important also for the normal people to know we really take a care about the health status of our animals. V Sloveniji redimo nekaj več kot 50 tisoč glav goved lisaste pasme. Ta reja pomembno vpliva na krajino, da ostaja obdelana. Smo res najštevičnejša pasma, sicer imamo v kontroli okrog 35 tisoč živali, plus še nekje 20 tisoč izven kontrole, v tako imenovanih rejah kravdojil. Kar se pasme tiče, pomembna je pri vsem zaradi tega, ker je to kombinirana pasma, ki nam daje nekako mleko in meso. In to v bistvu posamezni rejci pač znamo tako ali drugače bolj ali malo slabše izkoristiti, vendar je nekako pisana na kožo, ker ni preveč zahtevna pasma in prilagodljiva pasma. Če se primerjamo z temi razvitejšimi evropskimi državami, seveda tako kot pri drugih pasmah nekoliko zaostajamo, smo na dobri poti, tako organizacijsko kot samo strokovno, torej v selekcijskem smislu, seveda nas pa čaka še ogromno dela naprej. Poleg predstavnikov 16 držav, ki sestavljajo Evropsko zvezo, so se kongresa udeležili še rejci iz Združenih držav Amerike, Kanade in Nove Zelandije. V Kanadi denimo je reja lisastega goveda na drugem mestu med pasmami. Večinoma je namenjena pri reji mesa, zelo uspešno je križanje s pasmo Angus. Well, I've been going to World Simmental Congresses since 2002, so I've been to a lot of different parts in the world, and everywhere that you go, you learn something about their animal husbandry or their management practices that may be able to be used at home. Not all will, but the big thing is the networking, the opportunity to learn from others and share your own experiences, and hopefully they can learn something from you as well. Die Bedeutung einer internationalen Vereinigung wird immer stärker, je stärker sich Wirtschaft, Landwirtschaft, aber auch Politik globalisieren, je mehr die Entscheidungen, auch die agrarpolitischen Entscheidungen letztendlich zentral in Brüssel und darüber hinaus weltweit getroffen werden, umso wichtiger ist es für eine Organisation wie die Europäische Fleckvieh-Organisation oder auch des Weltfleckvieh-Verbandes, sich zu organisieren und zu konzentrieren, damit wir auch unsere Interessen dementsprechend vertreten können.
Tako nameravajo rejci v prihodnje združiti Evropsko in svetovno zvezo v skupno mednarodno organizacijo rejcev goveda lisaste pasme. Bohinjski kravji bal je etnografska prireditev z najdaljšo tradicijo pri nas. Zaradi napovedi slabega vremena je bilo letos obiskovalcev nekoliko manj. Največ pozornosti tistih, ki so kljub vsemu prišli, pa so ponovno pritegnili planšarji, ki so pripeljali živali s planin. Kravji bal zahteva od sodelujočih rejcev na prireditvi veliko priprav in zbranosti. Krave, letos jih je bilo več kot 80, so vajene proste paše, zato morajo biti še toliko bolj pozorni na to, da se v gneči in hrupu živali preveč ne vznemirijo. Ja, paša je bila v redu, pasto se je pa za listcem po sredki 20 glav, na planini Polana 17, pa planina Suha 63. Pa z medvedom ste imeli težave letos? To pa, dve smo že dobili, raztrgane, eno pa še pogrešamo, ko bo treba še poiskati. Je bilo pastirje, kaj strah zaradi medveda? Ja, ni gal bo strah, ker sem jaz hodil gor. Kako pa so živali prenašale letošnjo pašo, tudi suša je bila, vam je kaj primankovalo vode? Ko je zelo malo je bilo futra, ja. Voda je bila tudi problem. Voda. Čeprav je velik trop, krave najbrž poznaš, gotovo si pomagal planšariti? Sem pomagal, pa zdaj smo jih pripeljali, včeraj smo jih sem pripeljali, zdaj smo šli pa čez nekaj časa, no, malo gremo dol. Vroče poletje pa, kot kaže, ni prizadelo najvišje še žive planine v Julicih, Velega polja. Bil sem na Velmu polu, pa krave smo gnali, pa zelo mi je bilo všeč, ker smo hodili, pa fejst dolga pot je bila. Ja, pa si tudi bival na Velem polju ali si samo gnal krave z Velega polja? Bival sem tudi. Pa boš naslednje leto spet? Ja, letos drugače pa še več ko lansk let, vreme tudi, kdaj je bilo kar edin, ena se je ponasrečila, da so jo mogli pol gor pokopati, no, ker tam nimaš kaj. Obiska je na planini? Ja, tudi. Ljudi, mislim, turistov, planincev. Dost. Ste mleko predelali v sir, mlečne izdelke, ste to lahko sproti prodali ali je ostajalo? Ja, sir, skuto, pa vse sproti prodali. To gre vse v promet. Ker ni dost mlekarci, večina imamo gor dojilje in ni toliko mleka in to, kar naredimo gor, se vse proda. Kravji bal je priložnost za promocijo in prodajo izdelkov domače obrti. Na stojnicah s hrano je tudi tokrat prevladovala pristna bohinjska. Danes je res veliko certificiranih izdelovalcev ročnih del in moram reči, da se mi kar dobro ratuje, da ni preveč tistih neoriginalnih, tudi kot ste omenili pri vdajah so domače, veliko je raznih ročnih obrtnikov, veliko je tudi ponudbe hrane, torej sera, imamo gospoda s česnom letos, pa bučno olje, pa mesnine različne, tudi iz zamejstva, iz Italije je prišel gospod prodajati. Seveda pa podarek za nas je na našem seru, na naši tradiciji, na naših koruznih žansih iz avtohtone Trdinke in seveda tudi na štantu našega društva za hrane cikastega veda imajo tudi ser na pokušino iz cikastega mleka. Od približno 40 nekdanjih planin, kjer so v preteklosti pasli in sirili, jih je danes živih, kot pravijo domačini, le še polovica.
Pri nas imamo tri planine in so kar vse tri žive. Ne? Na Uskovnici in Praprotnic pridelujejo sir, mlečne izdelke domačini, na Kočici imamo pa organizirano pašo, ki je dela pastir v agrarne skupnosti. Čeprav so prireditelji sprevod planšarjev in pogon živali letos še nekoliko podaljšali, so tudi tokrat največ zanimanja obiskovalcev pritegnile bohinjske cike. Lahko povem, da smo kar precej naredili na promociji in da če pred 10 leti je bilo v Sloveniji le 250 krav, jih imamo pa danes le 1250, od tega jih je slabih 1000 tudi vpisano v izvorno lovniško knjigo za cikasto govedo. Lento najpristnejše cike je tokrat prejela narcisa, rejca Alojza Freliha Mosa. Na Baljo je prignal v svojem tropu s pokljuške planine za jamniki. Drugače je bilo kar dobro, edin mali ba suša, pomankanje paša je bilo. Zdaj pa v redu. No. Krave so bogale, majar je zdrav bil. Življenje na planini je sedaj seveda precej drugačno od tistega, ki ga planšari predstavljajo na Balu. Kljub temu pa je v Visokogorju, še posebej pa na Sirarskih planinah, zelo veliko dela in prav tisti rejci, ki se jim še sploh zdi vredno ustrajati, dajajo prireditvi pravo težo. Drugo septembrsko soboto se je končala paša tudi na planini Zadnji Vogel, ki je v lasti pašne skupnosti Bohinjska Bistrica. Do planine je od zadnje postaje gondole le slabe pol ure hoda. Pohodniki jo še posebej radi obiščejo, odkar so pred 4 leti prenovili sirarno. Na planini Zadnji Vogel se je letos paslo nekaj krav in dve veliki čredi drobnice, 140 ovc in 60 koz. Rejce, ki so letos zaupali živali na pašo, smo ujeli pred pogonom v dolino. Mrzel veter je kljub jasnemu dnevu naznanjal jesen. Je za stodorce značilno, da ženejo krave na pašo sem na Zadnji Vogel? Za stodorca to ni značilno, ker to je agrarna skupnost Stara Fužina Stodor. Ker pa je bila na Voglu ponudba, da tudi krave z mlekom vzamejo, smo se pač za to odločili, da so bile 3 mesece krave tle in smo bili mi doma, ko na dopustu. Dobili smo mlek plačan, krave so v redu in smo zadovoljni. Letos smo drugo leto. Po nekak 55 letih so spet se doma odločali, da dajo krave moznice na planino, ker vsa leta smo krave sicer imeli na paši na nižinskih pašnikih, samo to so krave vsak dan zjutraj in zvečer hodile v gmajno. Nekak se pa mama letos po pričevanju s svetovalca, mene in sestre odločila, da ima pač krave polet na Voglu, teka se molzajo in da je imela nekak je zdaj danes ugotovila, da je njenega dopusta konc. Krave so v bistvu, smo jih šli večkrat med sezono gledati, so pač v redu, so navajene, so se navajale tega višinskega ugodja, nekak trave, kamna. Zdaj danes bojo pač zvečer postavljene spet pred to situacijo, da jo pač mogla iz gmajne po asfaltu domov, da tega njihovega dopusta na Voglu tudi konc. Kravo molznico je na pašo na Zadnji Vogel pripeljal tudi Jože Odar iz Stare Fužine, sicer gospodar tamkajšnje agrarne skupnosti. Za tale odločitev, za tale pašo na Voglo, me je pač svakinja prepričala, da sem se odločil, da smo dali kravo doma. Eno imamo molznico, ostale so na naših planinah, planina Dednopolje, Včerija. S tem, da smo po 20 letih letos imeli dopust čez poletje, ker ni bilo krave, vendar imamo doma zaloge, ki dela žena, proizvaja, ne oddajamo mleka v sirarno, ga pa predeluje žena sama v tale bohinjski sir, ki pravijo mohantane. Boljše za živino, tudi mi malo počijemo,
da ni toliko dela. Imamo skošno dosti dela, pa vrt, tako da imamo, da se lahko bolj temu posvetimo, a ne, brez skrbi. Imam pa še krave na Bitenski planini, tako da moramo še gor tudi hoditi. Mam pomagati, mama pase. Naloge pastirja in sirarja so člani agrarne skupnosti Bohinjska Bistrica letos prvič zaupali Janku Arhu. Jaz mislim, da je bila v redu sezona. Sploh smo imeli srečo z vremenom, da je bilo skoraj celo poletje, lepo vreme. Tudi krave so bile zelo v redu, tako da ni bilo kakšnih problemov s kravami ali pa podobne stvari. Obisk smo imeli preko cele sezone, sploh avgusta, zelo velik, julija manj, pa tudi zdaj seveda je že upadu. K nam pride veliko ljudi od Žičnice, pridejo z gondolo na Rjavo skalo na Vogu, do nas je približno pol ure in to je zelo primerno za recimo družine z majhnimi otroci, sploh ker imamo tukaj še razen krav, še druge živali, imamo kozos, imamo konja, imamo psa, smo imeli tudi kokoši, petelina in to je za otroke bilo zelo zanimivo. Letos smo imeli sedem krav, takih za most, in smo približno okrog 6000 litrov mleka naredili. Z tega je potem okrog 600 kilogramov sira, približno 4% od te količine skute, potem smo tudi maslo delali, tako da se mi zdi, da je izplen kar v redu. Na planino smo odšli z lokalnim kmetijskim svetovalcem iz Bohinja Dušanom Jovičem, ki ima največ zaslug za to, da je sirarstvo povezal s turistično ponudbo v Bohinjskih planinah. S pastirjem in sirarjem Jankom sta se dogovorila, da bosta zadnje namolzeno mleko v tem letu predelala tudi v mehki sir. Danes bomo pač naredila tak mehki sir, ne, to, kar smo že enkrat se pogovarjala pa... Ampak sam pogovarjali, ja, delal ga pa še nisem. Delal ga pa nisi še, ne. Ja. Tako da bova zdaj, približno 9 litrov mleka smo tam vzela iz tiste količine, ki ga sirimo. Zdaj ga bova segrela na 63 do 65 stopinj, pokrila, odstavila, pokrila, počakala približno 10 minut, da se zgodi pasterizacija, ne, to je tista osnovna pasterizacija. In pa bova pa to naprej hladila, bova skladila nazaj na 45, dodala približno pol jogurta, galončka jogurta, kot kulturo, termofilno kulturo. A bi lahko kisel mlek? Lahko bi tudi kisel mlek dodala, ampak bi mogla pol dodati to kulturo pri 38, ne, ker je tisto je pa mezofilna kultura in deluje pri nižjih temperaturah kot pa termofilne. In skladila nazaj na 38, dala noter biti tako sirišče. Iz preostale količine mleka sta naredila pol trdi planšarski sir. Evo, kar odkrit, 45 minut je minil približno, ko smo usirali, zdaj je že vidimo, če pogledate, ne, takole, na tudi en tak način, kako je proba se, kada je sir dovolj, a se je usiril, ne, tudi na tak način, da date prst noter. In če je ta linija, ki se sirna masa razpre, taka oštra in izstopa ven sirotka, se pravi, da imamo mi to nekako dosti usirjeno. Ne. Pa tle se vidi, da je kar dosti usirjen, ker je v bistvu sirišče, kar, mislim, masa kar malo se že od kotla oddaljila. Zdaj bomo zrezali z nožem, sirarskim nožem, lahko je lesen ali pa kovinski, odvisno kako. Najbolj, da je lesen, bo Janko to zdaj zrezal,
tako, kot je celo poletje počel. Reže se pa tako, od 3 do 5 cm. Pasove. Pasove. Vidim, Janko, da je pravi mojster postal v rezanju, da je praksa, ki si jo letos dobil tle na planini, zelo dobra. Da bomo imeli maso, sirno maso, preden ne bomo še skarfo, je bo Janko zrezal, bom jaz zdaj imel to maso obrnil, tako da bo prišla iz sredine na vrh in ta vrh na nekje na sred, da se bo temperatura uravnala. To se lahko da počne ali s kakšno lopatko, če ni lopatke tudi. To dobro, ne. Evo pa Janko še to zrezal na velikost sirnega zrna, tako kot je velikost koruzna zrna. Mleku, namenjenemu za predelavo v sveži sir, pri temperaturi 45 stopinj Celzija dodajo jogurt. Čaki, Marija, koliko imava že? Aha. V redu je 38. Zdaj bomo piskar ven dal, mislim, lonec dala ven, da se ne bo več mleko hladilo. In bom jaz dodal sirišče, ki smo ga že prej pripravili. Sem, če mi daš malo metlico. Takole smo vlili. In tako sirišče je treba zmešati. Da se oranj zmeša z mlekom. Da bo v redu, zdaj ga sem še malo umirimo. Da se mleko umiri nekako kontra. Potegnemo to še penovko. Takole. Pokrijemo in počakamo, da se zadeva v sir. Pri svežem siru mora biti velikost zrn večja. Ker ne rabimo majhnih zrnc, ampak v bistvu kar velike kose. Ne. Pa zelo počas je treba, ker drugač se bi to preveč zdrobilo. Ne. Pa jaz mislim, da bo zdaj kar nekaj, pa bomo pa to pustili, da se ta masa malo usede na dno. Sirarji modele za to, da se segrejejo, vržejo kar v kotel. Mrežica mora biti pravilno obrnjena, vanjo pa sirar namenoma zajame tudi sirotko, da se masa bolje usede. Iz mrežice gre sir ponovno v modele in v obtežitev. Zdaj smo prvo obrnili, zdaj smo pustili kakšne pol ure in bomo prišli drugo obrniti. Pa pa pustimo še ene dvakrat, je fajn, da obrnemo. Čim bolj večkrat obrnemo, lepši so hlebi sira, ker se lepše oblikujejo. Ohlajeni sir dajo v solnico od 12 pa do 24 ur.
Zavrnitev planine Vogel, ki je nekoč obsegala več kot 800 hektarjev, danes pa je v uporabnih pašnih površin nekaj čez 30 hektarjev, so se člani agrarne skupnosti Bohinjska Bistrica borili več let. Prepričani so, da jim brez enotnosti članov, pa čeprav jih je več kot 80, ne bi uspelo. Planina leži na turistično zelo mikavnem območju spodnjih Bohinjskih gora. Takole je, ne? Mi imamo malo problemov z vzdrževanjem planine, planina je bila zanemarjena, vmes je bila denacionalizacija, za to denacionalizacijo moram povedati, so veliki problemi. Ko je prišlo do nacionalizacije, se je to prišlo v skupno lastnino, tako zvani SLP, tam pa ni bilo nobenega skrbništva. Ne? Zaradi ekonomske situacije so začeli ljudje upušati govedorejo. Ne? Zdaj, če boste pogledali v dolini, boste videli, da je pokošeno samo tam, kjer se lahko strojno kosine. Takole jaz pravim, ne, kmetje so najcenejša komunala v Sloveniji. Ohranjati te planine, tukaj, če pogledate, boste videli, to smo očistili, ker se je ta rušil je. Se spušča dol, ne, in pride do monokulture, pašnika ni več in to je to, ne. Pa tudi razgledov potem ne bo več. Ja, se tukaj je pa ta zdaj z temi civilnimi družbami, pa naravovarstvenike, pa to. Lahko je to filozofirast iz pisarne, pa to, ampak pridejo naj na teren, jaz predlagam, da bi te civilne inicijative, se ne pridejo, tlele pa naj pokažejo, kaj znajo, kaj so sposobni, ali pa naj si ustanovijo fond in z tega fonda naj nekaj, eno planinsko pot naj popravijo, eno ruševje naj posekajo, da ne bo, ker planinskega cvetja ni tam, kjer ruševje, ne. Na planini Zadnji Vogel načrtujejo še gradnjo hleva z molziščem in razširitev sirarskega objekta. Agrarna skupnost Bohinjska Bistrica pa namerava prenoviti tudi sirarno na planini Suha. Kmetje v Savinjski dolini so letošnje poletje preverjali homeopatske pripravke za varstvo rastlin in zaščito pred škodljivci. Na 4 poletnih delavnicah so prve rezultate tega alternativnega pristopa v kmetijstvu predstavili zainteresiranim posameznikom. Hmeljar Štefan Šlander je prvi v Sloveniji v večjem nasadu hmelja preizkusil agrohomeopatske pripravke. Poskus bo trajal 3 leta. Poleg okolju prijazne pridelave je v prvem letu za več kot 2-krat zmanjšal število škropljen. Pridelek pa je zadovoljiv. Mlišče je, ko ga pogledaš, ko liste stisneš, nobenih ostankov škropiva je zdravo, je diši, ne? Res po hmelju, ne še po ničem drugem. Ne? Lepo je razvit. Jaz mislim, da je glede na letošnje leto, ki je bila takšna suša, dobrem stanju. So se dejansko pojavili kakšni škodljivci, kakšni? Ja, v začetni fazi so se pojavili škodljivci, kar vsi, ne? Ampak nekako so zapuščali rastline. Ne? Kar s časom v bistvu zdaj jih ni. No? Agrohomeopatske pripravke je s pomočjo avstrijskih lekarnarjev razvila inženirka kemije Majda Ortan. Ker je poznavanje homeopatije pri nas na zelo nizki ravni, se Ortanova zadnji 2 leti ukvarja predvsem z izobraževanjem in prenosom znanja v prakso. Pripravki delujejo tako, da uravnovesijo in uravnovešajo energijsko polje v rastlinah, s tem posredno vplivajo na vitalnost rastlin, na njihovo življenjsko moč, na njihovo odpornost, na njihove zdrave plodove in na tak način pridelana hrana je energijsko živa. Okoljski vplivi so v bistvu zanemarljivi. Sredstva so obstojna kot agrohomeopatski kompleksi, se pravi v teh stekleničkah 4 leta. Uporabljajo pa se v obliki škropiv, se pravi rečijo se z vodo. Potem se po enostavnem postopku
pretresanja v vodi, ta njihova aktivna moč sprosti in iz te pretresene količine potem pripravimo ustrezno količino škropiva in ga tudi porabimo. Poskusu je pristopilo tudi hmeljarsko podjetje. Vizija našega podjetja je pač ohranjanje okolja kot takega. Po drugi strani skrbimo tudi za uporabnika in želimo tudi pridelati, bom rekel, dober kakovosten hmel. No in ena izmed teh stvari je pač tudi ta agrohomeopatija, za katero smo se pač odločili v letošnjem letu in moramo reči, da so bili rezultati kar spodbudni. Največ strupov v narekovajih dobi ravno kmet, ki upravlja z traktorjem in škropilnico v teh nasadih. Mislimo, da je z integrirano predelavo se to, ta količina strupov že veliko zmanjšala. Če bo pa uspel poizkus z agrohomeopatsko zaščito naših hmeljišč, bo pa to veliko veselje v Savinjski dolini, ker prvič ne bomo strupili sebe, drugič ne bomo strupili narave in verjetno bo tudi zaradi večje porabe tih sredstev vse ceno približala normalni ceni, ki jo prenese hektar pridelka hmelja. Mislim, da to lahko zelo velika svetla bodočnost, zaradi tega, ker vidimo, da je ne samo učinkovito sredstvo, ampak tudi zelo prijazno za uporabo, za samega kmeta, predelovalca. Se pa zavedamo, da je treba veliko poskusov še, veliko let na različnih lokacijah, zato da bomo imeli čim več izkušenj, da bomo lahko potem imeli bolj detaljne informacije za vse. Na domači kmetiji v posevku Lucerne je pripravke za krepitev rastlin v sušnem obdobju preizkusila tudi kmetijska svetovalka Maja Klemen Cokan. Vsa leta smo vse in samo izključno iz materialnega vidika gledali in pač prenašali neke strokovno utemeljene tehnologije v kmetijstvo. Izključno z materialnega vidika, tako za večje hektarske pridelke, tako za večje pridelke po kravi, proizvodne zmogljivosti, kot pa da smo na okolje pazili. Tle pa gre zdaj za energetski vidik, za bolj živo in uravnoteženo hrano, ki pa s temi preparati tudi skrbimo za zdravje rastlin, ki jih pridelujemo. Cokanova pripravke preizkuša tudi na domačem vrtu. Učinkovitost takega sonaravnega kmetovanja in vrtnarjenja pa bo najbolje pokazal čas in narava. Slovenski vinarji največ vin izvozijo v Združene države Amerike. Zato naša vina tudi v tej državi postajajo vse bolj prepoznavna. Med izvozniki vin v Združene države Amerike so tudi črnkovi iz Jarenine, ki jih je med letošnjo trgatvijo obiskal zanimiv gost iz Amerike. V jareninskih vinogradih grozdje poleg domačih obiralcev letos prvič trga mlad New Yorkčan. V Združenih državah Amerike sicer dela kot somelje, prostovoljno v zameno za hrano in prenočišče pa se rad udeleži trgatve. It's kind of common, it sounds funny and trying to explain it to my family and my friends and everything, but people in the wine business love to do this. They love to go work harvest. It's more of like a fantasy work camp in a way. Because you know I'm like a farmer for like a week, it's not the real thing, but it's something that's very common that people often do. Prvič je pred 6 leti obiral grozdje v Kaliforniji, 4 mesece je delal v Toskani, po obisku naših vinarjev bo mesec dni neplačanega dopusta preživel še v nemških vinskih kleti. V Sloveniji je trgal grozdje v Vipavski dolini in pri 2 štajerskih vinarjih. Problem je nastal na tem, on bi rad bil tukaj v trgatvi en mesec, ne, kar pa pri nam absolutno ni možno, ker pri nam trgamo 8, 10, maksimalno 12 dni. Sicer potem potuje naprej in po teh 2 dneh, kar je tukaj, oziroma po tem tednu, kar je v Sloveniji, kaže z veliko navdušenje, kajti držela je seveda ekstra lepa in pa to, ko on spoznava sedaj, kako se v bistvu od grozda pride do vina, je pa to za njega nekaj posebnega in verjetno si bo to zapomnil za celo življenje.
vsekakor je drugačna v naši Sloveniji, kot pa tam, ko je prej trgo v Ameriki, kjer je bolj industrijsko in pa na veliko, ne, pa vse bolj butično, pa pomalo. Mladi Američan v manjšem vinskem baru na Manhattanu striže več kot 300 različnih vin iz celega sveta, med njimi tudi slovenska. A glass of wine from Trinco would go for between $10 and $12 a glass. We had the Ioannis that was by the glass. I believe that was $12.75 per glass. So, and that falls right into that spot where many wines from Spain, France, Italy, Germany, US also cost. It's not like a cheap wine or anything. It's held at the same esteem as wines from other countries. Večina kupcev še vedno ne ve, da v Sloveniji pridelujemo vina. Veliko ljudi tudi sicer ne pozna naše države. Nad vini pa so navdušeni. When I'm trying to sell a bottle or a glass of Slovenian wine to somebody in New York and I mention that it's from Slovenia, the first thing that I say is that it's not where you think it's going to be from. It's a little bit off the beaten path. And in the wine world, a lot of people always talk about old world and new world. So the old world is Europe, France, Italy, Spain, the places everybody always thinks of first. And the new world, USA, Australia, New Zealand, and so forth. So sometimes I joke around and I refer to Slovenia as the old, old world, because the history of winemaking here is so old and so traditional. So that's one way that I sometimes explain it. Ljudje se morajo navaditi na neko vino oziroma ga morajo sprejeti za svoje in ko ga sprejmejo za svoje, potem to teče nemoteno in vsako leto kontinuirano in potem ni nekako problema. Samo najte treba tisto nišo oziroma tisto vino, katero vino pač te ljudi zanima. Črnkovi so prve steklenice preko Luže prodali pred 10 leti. V Združenih državah trenutno najbolje prodajajo z vrsti Jareninčan. Da je prodaja vina v tujino dolgotrajen proces, trdi tudi direktor vinske kleti Goriška Brda. Pravzaprav se zdaj pozna delo preteklih let, kajti na tujih trgih je treba delati 5-6 in več let. No in k sreči smo to počeli že tudi pred krizo in zdaj lahko rečem, da nas tako lani kot letos v rezultatu rešujejo učinki, ki jih imamo v izvozu. Tam se zgodba zelo počasi gradi, vendar zanesljivo in če imaš primerno vino, primerno zgodbo, primerno konsistenco, potem se da tudi v tujini. Žal pa so ti koraki zelo, zelo počasni. Če bi vinari zložili svoje energije skupaj in se tudi bolj ciljno usmerili na določene trge, verjamem, da bi bili koraki hitrejši in učinki večji. Stalna rast izvoza in više cene slovenskih vin v tujini pa bodo na tuje trge gotovo pritegnile še druge vinarje. Oddaja Ljudje in zemlja se je tako iztekla. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas lepo pozdravljam do prihodnje nedelje.